Poslušate besedilo knjige Hrepenenje vekov ali Jezusovo življenje, ki jo je napisala Ellen G. White. Na vrsti je 43. poglavje z naslovom Podiranje pregrad. Jezus je po spopadu s farizeji odšel iz Kafarnauma, prepotoval Galilejo in se omaknil v hribovito področje, ki meji s Fenicijo. Proti zahodu je lahko v dolini opazoval stare mesti Tir in Sidon s poganskimi templji, veličastnimi palačami, trgovskimi središči in pristanišči, ki so bila polna ladij. Malo dalje se je širila modrina Sredozemskega morja, čez katero bodo glasniki Evangelija odnesli dobro sporočilo središčem velikega svetovnega cesarstva. Vendar ta čas še ni prišel. Jezusa je čakala priprava učencev za njihovo poslanstvo. Upal je, da bo v tem kraju našel mir, ki si ga ni mogel zagotoviti v Betsaidi. Vendar to ni bil edini cilj njegovega potovanja. Glej, prišla je žena Kananejka iz tistih krajev in je zavpila: Gospod, Davidov sin, usmili se me. Mojo hčer zelo muči hudi duh. Prebivalci te pokrajine so bili potomci starega kananskega rodu. Ker so bili malikovalci, so jih Judje prezirali in sovražili. Tej skupini je pripadala žena, ki je tedaj prišla k Jezusu. Bila je poganka in zato ji niso bile dostopne prednosti, v katerih so Judje uživali vsak dan. V Feniciji je živelo mnogo Judov, zato so novice o Kristusovem delu prišle v to pokrajino. Nekaj ljudi je slišalo njegove besede in pričalo o njegovih čudovitih delih. Ta žena je slišala poročila o preroku, ki zdravi vse vrste bolezni. Ko je slišala za njegovo moč, se je v njenem srcu prebudilo upanje. Materinska ljubezen jo je spodbudila, da se je odločila seznaniti ga s hčerino boleznjo. Trdno se je namenila Jezusu razodeti svojo bolečino. On mora ozdraviti njenega otroka. Prosila je za pomoč poganske bogove, pa ni dobila nikakršnega olajšanja. Večkrat je prišla v skušnjavo, da je pomislila, kaj more ta judovski učitelj narediti zame. Toda slišala je, da zdravi vse bolezni in ne gleda, ali so ljudje, ki prihajajo k njemu, bogati ali revni. Odločila se je, da ne bo zamudila svojega edinega upanja. Kristus je poznal razmere te žene. Vedel je, da si ga želi videti, zato se je podal na pot. S tem, ko ji bo pomagal v njeni nesreči, je lahko živo prikazal nauk, ki ga je nameraval podati. Zato je tudi pripeljal učence v ta kraj. Želel je, da bi videli, kako nepoučeni so ljudje v mestih in vaseh ob Izraelovi meji. Narod, ki so mu bile dane vse možnosti za razumevanje resnice, ni poznal potreb svoje okolice. Ničesar niso naredili, da bi pomagali ljudem v temi. Ločilni zid, ki ga je postavila judovska ošabnost, je preprečeval celo učencem sočustovati s poganskim svetom. Ampak ta pregrada je morala pasti. Kristus ni takoj odgovoril na ženino prošnjo. To predstavnico preziranega ljudstva je sprejel tako, kakor bi jo sprejeli Judje. S tem je želel, da bi se učenci prepričali, kako hladno in brezsrčno ravnajo Judje v podobnih primerih, ko pa je na to uslišal njeno prošnjo, je pokazal sočutno vedenje, kakršno je želel, da bi ga učenci pokazali ob take nesreči. Čeprav Jezus ni takoj odgovoril, žena ni izgubila vere. Šel je naprej, kakor da je ne sliši. Ona je pa šla za njim in ponavljala svojo prošnjo. Učenci, ki jih je vznejevoljilo njeno nadlegovanje, so ga prosili, naj jo odžene. Videli so, da učitelj ravna z njo ravnodušno. Zato so mislili, da odobrava judovske predsotke do Kananejcev ali Sirofeničanov. Ampak ta žena je prišla s prošnjo k sočutnemu zveličarju. Zato je Jezus na zahtevo učencev odgovoril: Poslan sem le k izgubljenim ovcam Izraelove hiše.
Čeprav je kazalo, da se ta odgovor ujema z judovskimi predsodki, je nakazoval graju za učence. Vendar so to razumeli pozneje, ko so se spominjali tega, kar jim je velikokrat govoril, da je prišel na svet rešiti vse, ki ga bodo sprejeli. Žena, ki je še bolj goreče predočala svojo težavo, se je vrgla pred Kristusove noge in zavpila: Gospod, pomagaj mi! Jezus, ki je še vedno na videz zavračal njene prošnje v skladnosti z brezčutnimi judovskimi predsodki, je odgovoril: Ni lepo jemati kruh otrokom in ga metati psom. To naj bi pravzaprav pomenilo, da ni prav razsipati blagoslovov, ki so dani Božjemu izvoljenemu ljudstvu, tako da bi jih delili tujcem in ločenim od Izraela. Ta odgovor bi manj resnega prosilca spravil v skrajno malodušnost. Žena pa je dojela, da je prišla njena priložnost. Za Jezusovim navideznim zavračanjem je opazila usmiljenost, ki je ni mogel skriti. Tako je, Gospod, je odvrnila. Pa vendar tudi psi jedo od drobtinic, ki padajo z mize njihovih gospodarjev. Kadar otroci jedo pri očetovi mizi, celo psi ne ostanejo lačni. Imajo pravico do drobtinic, ki padajo z bogato obložene mize. Ali potem takem ni trohice blagoslova tudi za njo, čeprav so za Izraelce dani obilni blagoslovi? Mar nima pravice do drobtinic od njihove obilice, če jo imajo za psa? Jezus je pravkar zapustil področje delovanja, ker so pismouki in farizeji iskali priložnost, da bi ga ubili. Godrnjali so in se pritoževali. Pokazali so neviro in ogorčenost ter odklanjali zveličanje, ki jim je bilo brezplačno ponujeno. Sedaj pa je Kristus srečal nekoga, ki je pripadal nesrečnemu in preziranemu rodu, ter ni užival ugodnosti luči Božje besede. Vendar se je žena takoj podredila Kristusovemu božanskemu vplivu in trdno verovala, da je lahko usliši prošnjo. Prosila je za drobtinice, ki padajo z učiteljeve mize. Če lahko uživa prednosti psov, je pripravljena, da jo imajo za psa. Ni gojila narodnostnih ali verskih predsodkov ali ponosa, ki bi vplivali na njeno ravnanje. Zato je takoj priznala Jezusa za odrešenika, ki lahko usliši vse, za kar ga prosi. Zveličar je bil zadovoljen. Preizkusil je njeno vero vanj. Z ravnanjem do nje je pokazal, da ona, ki so jo imeli za izobčenko od Izraela, ni več tujka, temveč otrok v Božji družini. Kot otrok ima pravico do očetovih darov. Kristus je uslišal njeno prošnjo in dokončal nauk za učence. Obrnil se je k njej, jo pogledal z usmiljenjem in ljubeznijo in rekel: O žena, velika je tvoja vera. Zgodi naj se ti, kakor želiš. In njena hči je ozdravela tisto uro. Hudobni duh je ni več mučil. Žena je odšla, zahvaljevala se je zveličarju in bila presrečna, ker je bila uslišana njena prošnja. Jezus je na tem potovanju naredil samo ta čudež. Prišel je do meje Tira in Sidona opraviti to delo. Želel je pomagati trpeči ženi in hkrati dati zgled z dejanjem milosti do pripadnikov zaničevanega ljudstva, kar bo koristno učencem, ko ga ne bo več med njimi. Želel jih je popeljati iz njihove judovske izključnosti, da bi se udeležili dela za druge zunaj svojega naroda. Jezus je želel razodeti globoke skrivnosti resnice, ki je bila od vekov skrita, da morajo biti pogani sodediči z Judi in soudeleženci obljube v Kristusu Jezusu po evangeliju. Te resnice so se učenci učili počasi, zato jim je božanski učitelj dajal nauk za naukom. Ko je nagradil stotnikovo vero v Kafarnaumu in oznanjeval evangelij siharcem, je že dokazal, da ne soglaša z judovsko nestrpnostjo. Vendar so Samarjani nekoliko poznali Boga, stotnik pa je kaj dobrega naredil Izraelu.
Sedaj pa je Jezus pripeljal učence v stik s poganko, za katero so menili, da nima večje pravice pričakovati pomoči njegove naklonjenosti, kakor kdorkoli drug izmed njenega naroda. Želel je pokazati zgled, kako je treba ravnati s tako osebo. Učenci so menili, da preveč radodarno deli darove svoje milosti. Želel je pokazati, da se njegova ljubezen ne sme omejiti na določeno raso ali narodnost. Ko je rekel, poslan sem le k izgubljenim ovcam Izraelove hiše, je povedal resnico, z delom, ki ga je naredil Kananičanki, pa je izpolnil svojo nalogo. Ta žena je bila ena izmed izgubljenih ovc, ki bi jo moral Izrael rešiti. Ta naloga je bila določena njim, ker pa so jo zanemarili, jo je opravil Kristus. Ta dogodek je učencem pomagal popolneje razumeti nalogo, ki jih je čakala med pogani. Pred seboj so videli ogromno polje za koristno delo zunaj Judeje. Videli so ljudi, ki so prenašali gorje, ki ga niso poznali tisti, ki so uživali večje prednosti. Med tistimi, katere so bile naučeni prezirati, so živeli ljudje, ki so hrepeneli po pomoči mogočnega zdravnika in po luči, ki je bila tako obilno dana Judom. Ta in drugi podobni nauki, ki so pokazali, da evangeljsko delo ne pozna ovir običajev ali narodnosti, so mogočno vplivali na Kristusove predstavnike in jih vodili pri njihovem delu, potem ko so se Judje še trdovratneje odvračali od učencev, ker so razglašali, da je Jezus zveličar sveta in je Kristusova smrt podrla ločilni zid med Judi in pogani. Zveličarjev obisk v Feniciji in čudež, ki ga je tam naredil, sta vsebovala še globlji cilj. To dejanje ni bilo narejeno zgolj zaradi trpeče žene ali samo zaradi učencev in tistih, ki bodo sprejeli njihovo oznanjevanje, temveč da bi vi verovali, da je Jezus Kristus, Božji sin, in da bi po veri imeli življenje v njegovem imenu. Tudi danes delujejo iste sile, ki so ljudi ovirale priti k Kristusu v 30 letih našega štetja. Še vedno je dejaven duh, ki je postavil ločilni zid med Judi in pogani. Ponos in predsodki so postavili močne ločilne zidove med različnimi družbenimi sloji. Kristus in njegovo poslanstvo sta bila napačno predstavljena, zato so mnogi menili, da so dejansko izključeni iz službe Evangelija. Vendar naj se ne čutijo ločene od Kristusa. Ni ovire, ki bi jo lahko postavil človek ali Satan, ki je vera ne bi mogla podreti. Sirofeničanka je z vero stala proti pregradam, ki so bile postavljene med Judi in pogani. Kljub težavam, ne glede na razmere, ki bi jo lahko spodbudile k dvomu, je zaupala zveličarjevi ljubezni. Kristus želi, da mu tako zaupamo tudi mi. Blagoslov zveličanja je namenjen vsakomor. Edino naša izbira nam lahko prepreči, da ne postanemo deležni Božjih obljub v Kristusu po Evangeliju. Bog sovraži družbene razrede. Zavrača vse, kar je takšne narave. V njegovih očeh ima življenje vsakega človeka enako vrednost. Naredil je, da iz ene krvi ves človeški rod prebiva po vsem licu zemlje, določil odmenjene čase in meje njihovemu prebivanju, da bi iskali Boga, ne bi li ga kako otipali in našli, ko vendar ni daleč nobenemu od nas. Vsi so povabljeni, naj pridejo k njemu, da bi živeli, ne glede na starost, položaj, narodnost ali vero. Kdorkoli vanj viruje, ne bo osramočen. Ni namreč razločka med Judom in Grkom. Ni ne Juda ne Grka, ni ne sužnja ne svobodnjaka. Bogati in obogi se srečujeta, Gospod je naredil oba. Zakaj isti je Gospod vseh, bogat za vse, kateri ga kličejo? Kajti vsak, kdor bo klical Gospodovo ime, bo rešen.